Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovani gledalci, dobro večer. Se uresničuje scenarij tretjega človeka na čelu vlade. Predsednik države Danilo Turk je popoldne poklical predsednike stranke in jih obvestil o tem, da bo za mandatarja strankam ponudil tretjega človeka Marka Voljča. Popoldne je predsednik države o tem obvestil tudi novinarje. Marko Voljč je dejal, da je na čelo vlade pripravljen pristati, če bo imel dovolj široko podporo. Zdaj seveda o tem, ali bo Marko Voljč dobil oziroma predlog predsednika države dobil dovolj široko podporo, o tem nocoj z eminentnimi gosti, z gospodom Matejem Lahovnikom, profesorjem in nekdanjim ministrom, z Bojanom Požarjem, urednikom Požareporta, z gospodom Bogomirjem Kovačem, profesorjem na ekonomski fakulteti in Goranom Novkovičem, urednikom in direktorjem žurnala. Mogoče najprej, gospod Lahovnik, kaj pravite na ta predlog današnji predsednika države Danila Turka, vas je presenetil ta predlog? Jaz mislim, da ta predlog je zelo nenavaden. Posebej zato, ker je predsednik ravno zaključil posvete s poslanskimi skupinami v parlamentu in človek bi pričakoval, da ti posveti služijo za ugotavljanje tega, kateri kandidat ima največ podpore med poslanci, ki vendarle izvolijo predsednika vlade. Tako da zdaj pritrest nekega tretjega kandidata iz klobuka je po moje ni najbolj pametno, mislim, da samo zapleta politično situacijo. Na prvi pogled, po prvih občutkih bi rekel, da ima, da tudi ne bo dobil dovolj velike podpore, tako da jaz mislim, da tukaj sta možna samo dva scenarija. Prvi je to, da predsednik države enostavno išče nekoga, ki ga bo porabil za ta drugi krog glasovanja, ker računa, da v tretjem bo nek drug kandidat vsekakor izvoljen, ker zadostuje navadna večina in recimo v tem smislu ta kandidat služi kot neke vrste kanon futer za to drugo fazo. To se mi zdi zelo problematično, če je temo tako, ker se na ta način predsednik države vendarle preveč politizira. Druga varianta je pa ta, ki jo danes tudi gospod Požar omenil, da so pač na hitro iznašli nekega drugega kandidata zaradi očitno nekih problematičnih zgodb, ki naj bi jih imel kandidat iz prvega kroga. Mislim pa, da ta praksa ni dobra in da bo samo zapletla politične razmere pri nas in da bi bilo dobro, da se predsednik države bi temu izognil. Postaja del te politične mineštre, moral bi biti pa nad njo. Zdaj, gospod Kovač, ne, zdaj, kaj pa pravite vi na to kandidaturo oziroma predlog, ki ga je ponudil predsednik države, ne, vendarle, nekateri so že zadeve primerjali z Italijo, z Montijem, ali je možno, da Marko Voljč postane na kakšen slovenski Monti? No, mi, ki smo že nekoliko starejši, bi rekli, da malce podoživljamo leto 1992. Ne? In mislim, da se je tudi takrat pojavil v eni izmed teh kandidatur gospod Voljč. Strinjam se s kolegom. Ne? Mislim, da je ta predlog zapletov, ne razpletov politične razmere. Vsekakor bi v normalnih razmerah morali pričakovati spoštovanje nekih temeljnih pravil in to pravilo je, da najprej dobi seveda mandat tisti, ki je dobil največ glasov, potem je to drugi, ki je seveda dobil po tej vlogi seveda drugo potencijalno mandatarstvo in ko se potem v tretjem krogu, če seveda zgodba se ne izteče, potem seveda so možnosti tudi recimo iskanja tako imenovanega tretjega kandidata, ki je lahko seveda potem odprto, kdo in na kakšen način ga predlaga. Tako da se mi zdi, da se je zdaj v tem hipu političen prostor še dodatno zapletel, tudi način in vstop, kako bi naj ta predlog seveda zdaj pridobival neke politične glasove in podpore strank, je rahlo nenavaden. Tako da se mi zdi, da najbrž je veliko večja možnost, da predlog ne bo uspel, kot pa da bo uspel. Bojan, zdaj seveda ključna moment, v katerem je do tega predloga prišlo, je seveda jutrišnja seja izvršnega odbora Desusa, ne,
kjer se pač odloča o podpori kandidaturi, naj bi se odločalo o podpori kandidaturi Janeza Janše. Ne? Zdaj je ta predlog povezan tudi s to odločitvijo Desusa jutri. Je zelo pomembno. No, nekaj se je zagotovo moglo zgoditi, ne, da je prišlo do tega predloga. Ne. Zdaj je to razlog, pač, to, da, je Janko, da ne bi bil Zoran Janković kazensko ovaden strani davčne uprave, to je pač eden od razlogov, mislim, možnih razlogov. Ne. Da je ta predlog pač nenavaden, to ste povedali že gospod Lahovnik pa gospod Kovač. Ne. Drug razlog je verjetno je lahko tudi ta, da je pač Zoran Janković v tem času spoznal ali pa se je obvestil ne, te bodoče koalicijske partnerje, da nasledno pač ni uspel dobiti tega, ta 45 oziroma 46 glas. Ne. Tretja varianta je pa seveda tudi to, da je to pritisk na stranko Desus. Ne. Pričem je treba pač vedeti, da jutri je res, da seja izvršnega oziroma izvršilnega odbora stranke Desus, ampak to je ožje vodstvo stranke ne. In oni se o tem odločajo na seji sveta, ki ne bi bil nekak prihodni teden. Ampak jaz bi rad, v zvezi z Desusom je pač treba tako povedati, da je ta stranka je precej razklada ne? In da se po mojem do samih volitev ne bo vedelo, kako se bodo obnašali poslanci te stranke. Ne, pač ne glede na to, kar bo vodstvo sprejelo. Ja, morda celo ne glede na to, pričem je pač treba vedeti, da je tokrat je pač situacija taka, da je predsednik ne, stranke ne, tudi poslanec. Ne, in da, če ne drugače, on odloča konkretno o svojem glasu. Ne. In najverjetneje sta že na prejšnjem glasovanju proti Zoranu Jankoviću glasovala dva člana Desusa, ne, tako pač po neki politični logiki kaže. Ne, tako da je res vprašanje, da bom, res se mi zdi, da bomo končno odločitev ne, Desusa videli pravzaprav šele na glasovanju. Zdaj, ne jutri. Predsednik države Danilo Turk je v bistvu rekel, da ima probleme z imenovanjem Janeza Janše zaradi obtožnice oziroma kazenskega postopka, ki teče. Misliš, da bi se podobna dilema pojavila zdaj pri tej preiskavi, ali kaj? Ja, zdaj, mislim, v tehničnem smislu bi se mogla ne, pojaviti podoben problem. Ne. Ampak zdaj, zdi se da se zapletajo tudi, bom rekel, odnosi med, vse pač po mojih informacijah, ki jih imam, se tudi zapletajo odnosi med Zoranom Jankovićem in nekaterimi boti te njegove kandidature. Ne. To ne bi se med da zgodilo že takrat med glasovanjem o predsedniku državnega zbora, ker pač po mojih informacijah naj bi Kučan po prvem krogu, potem ko ni bil izvoljen ne Pahor, ne Maša Kociper, naj bi poklical Zorana Jankovića in mu predlagal, da stranka Pozitivna Slovenija v drugem krogu podpre Pahorja, pa je bil Zoran Janković proti in tam naj bi se začele te stvari med njima tudi delo zapeta, zdaj lahko, da to drži, lahko, da ne, ampak očitno se nekaj na tem dogaja. Ne. Ker po mojih informacijah je Milan Kučan bil zelo dobro obveščen o tem, kaj se dogajalo z Markom Voljčem, ne, zagotovo to ni bila ideja predsednika Tirka, ne, pa naj predsednik Tirk še temu tako razlaga, mislim, da temu ni. Ti si pisal danes, da so govorili tako Zoran Janković z njim, kot Danilo. V mojih informacijah ga je klical, je Voljča klical dvakrat Danilo Tirk, enkrat Zoran Janković in vsaj enkrat tudi Milan Kučan, s tem, da se je Milan Kučan že pred nekaj meseci pogovarjal, ko je bil v Bruslu, takrat se je sestal z Potočnikom in tudi z Markom Voljčem. Tako da se mi zdi, da Marko Voljč ni izum. Ne, Danila Tirka in da se ni odzval samo na njegov odziv, na njegov klic. No. Zdaj, Goran, pa, sam ja, to bi še rekel, no, da dogodki pač okoli te kazenske ovadbe ne, in teh pogovorov, ki naj bi jih imeli v zvezi s kazensko ovadbo Tirk, Kučan in pa Janković, namreč te dogovore na nek način potrjujejo tudi izjave Zorana Jankovića, ki jih je dal po današnji tiskovni konferenci Danila Tirka, ne, ko je eksplicitno recimo rekel, da ne bo šel v Voljčevo vlado, če bo do tega prišlo, kar ne bi bil tudi eden od dogovorov med Jankovićem in Tirkom danes. Zdaj, Goran, kako se bo obnašale stranke? Ne? Zdaj, precej je bilo govora o tem tretjem človeku. Ne? Virantova stranka je pravzaprav poskušala v nekem trojčko z ljudsko stranko, z Desusom takrat iskati nekega tretjega človeka takrat. Mislim, da predsednik države ni bil naklonjen rešitvi z tretjim človekom, ampak je pač zagovarjal stališče, da je treba spoštovati rezultate volitev, zdaj je ravno on predlagal tretjega človeka. No, to je definitivno dvolično, tukaj se posem strinjam s kolegi, ki si mislim, da je gospod Kovač že prej omenil, da pravilno bi verjetno bilo, ker se je tudi predsednik republike
Sam se je osredotočil na to pri prvem imenovanju Zorana Jankovića, da najprej relativnemu zmagovalcu podeli mandat in logično bilo potem, da drugemu podeli mandat. Če zlasti zaradi tega, ker je zgledalo, da desno-sredinska koalicija bi utegnila imeti kar velike možnosti, da bi bila tudi izglasovana v parlamentu. Ampak po druge strani, če to vzamemo, je predsednik republike naredil nekaj danes, kar pravzaprav je še bolj nenavadno. Imenoval je pod narekovaje mandatarja, ne da bi ga imenoval. Pravzaprav ga je samo javnosti predočil, hkrati pa dejal, da mora stranka odločiti, kar pomeni, da je zelo, zelo na trhlih temeljih ali bo sploh še imenovan za mandatarja. V bistvu je na nek način tudi pritisk na stranke. Ne mislim toliko, da je to pritisk samo na Desus. Mislim, da je v spinu Levice v tem trenutku tudi pritisk na Virantovo listo. Iz parih razlogov. Eden od teh razlogov je ta, da je Virantova lista kar, saj nekateri posamezniki, so dejali, da je prvič podprli nekoga, ki je tretji, ja. Drugič, da jim niti Zoran Janković, ampak nekateri so rekli, tudi Janez Janša preveč kot osebnost ne diši, in tretjič imajo zelo majhno podporo trenutno javnem mnenju. Skratka, kar nekaj elementov govori o tem, da je poskus Levice, vključno s predsednikom republike, v tem momentu pritiskati tudi na Virantovo listo. In s tem na nek način izenačiti rezultat v bitki za novo vlado, če je na začetku kazal pred, na koncu, ob koncu tedna, pred prvim glasovanjem za Zorana Jankovića, da je Zoran Janković na dobri poti skupaj z Virantovo listo, se je čez vikend nekaj spremenilo. In potem, ko ni bil izbran in ko je zdaj gledal že, da je Virant popolnoma skoraj že v desno-sredinski koaliciji in da Desus je zelo bal se nagibal že tja, so zdaj v bistvu naredili razkol ne samo pri Desusu, ampak hkrati tudi možen razkol pri Virantu. Današnje informacije, nocojšnje informacije naše kaže na to, da je razkol, da nekateri pravijo, da to ne bo spremenilo, ker to je v angleščini way out tirka, skratka izhod tirka in da ne bi imenoval Janše. Drugi pa pravijo, da se bodo pogovarjali v Virantovi listi o tirku, o Voljču. Skratka, zdaj imamo še bolj pat pozicijo na nek način, kot smo jo imeli. Ja, izvolite. Kaj je mogoče zanimivo je pa to, ne, še tale odziv socialnih demokratov. Ne. Vsej po teh prvih javnih izjavah, ki so jih dali, ne, zdaj po Tirkovi tiskovni konferenci, so bili nad tem presenečeni. Ne. Ampak tam okoli 2 popovdne, po mojih informacijah, so socialni demokrati že imeli informacijo, da je pravzaprav Voljč rekel ne, oziroma da je samo pogojni mandatar. Ne. Podobno informacijo, ko so imeli tudi novinar, recimo novinarka Pop TV-ja, ki je potem Tirka isto vprašala na tiskovni konferenci. Tako da danes je bil Tirk, vse kako se mi je zdel na tiskovni konferenci, v blazno veliki zagati. Ne. Dobil je celo vprašanje, ne, zato ker ni imenoval mandatarja, ampak je samo neko ime vrgel v razpravo. Ne. Zato je dobil celo vprašanje, ali nastopa kot predsednik republike, nastopa kot državljan, ki pač nekoga predlaga. Ne. Tako da nekaj se je, bom rekel, več čudnih stvari se je očitno dogajalo v teh dneh. Izvolite. Jaz mislim, da dejansko to je velik problem. Tisto, kar je danes izpadlo, ne trdim, da je tako, ampak izpadlo je, kot da je predsednik države po samo podaljšana roka nekoga drugega in je nastopil kot nek tiskovni predstavnik, ki nima vseh informacij. Ampak on pravi, da je osebno on predlagal. Sej lahko pravi marsikaj, ampak ta njegov nastop, ki je bil izjemno negotov, tudi v nasprotju z njegovimi poprejšnjimi izjavami, ne nazadnje je seveda predlagal tudi gospoda Voljča, ki je vendarle odšel iz NLB, to ne smemo pozabiti, v času afere Sigma, ki je nastala takrat in z znamenitim informacijskim sistemom. Tako da na nek način preseneča, da so seveda uporabili človeka oziroma kot kandidata nekega menedžera, ki je že leta 92 šel skozi to proceduro neuspešno, zato se mi zdi to bolj kot neka uvertura v nekaj drugega, ampak kot sredstvo pritiska na posamezne stranke. Mislim pa, da je izjemno slabo, da predsednik države pri tem sodeluje. Predsednik države bi moral biti nad tem, popolnoma jasna je procedura in nihče ne more biti izvoljen, ki nima podpore 46 poslank in poslancev. In jaz ne verjamem, sploh glede na način, kot so predstavili zdaj tega kandidata, kot dobesedno, kot sem rekel, nekega zajca iz klobuka, da ga bodo pa zdaj stranke akceptirale. Te stvari se peljajo povsem drugače. Najprej se dobi neka podpora, tudi na teh neformalnih pogovorih, ki jih je imel, oziroma formalnih, bi lahko preveril različna imena, očitno tudi tega ni bilo, zdaj pa pravzaprav dobesedno vrže na dan nekega kandidata in to se mi zdi povsem tudi neprimeren postopek, tudi do kandidata,
In pa, ko sem rekel, to ni primerno za funkcijo predsednika države, da na takšen način še posebej, ker je bil sam kritičen do postopkov do sedaj. Ne smemo pozabiti, on je najprej zamujal z imenovanjem nespornega relativnega zmagovalca za mandatarja za teden dni, zdaj pa spet na mesto, da bi, ko je procedura popolnoma jasna, ne, katera je tista koalicija, kot je že kolega Novković omenil, zdaj imamo pač to koalicijo 52, ki je potencijalna, na mesto, da bi preveril možnost oblikovanja te koalicije in podelil saj mandat za sestavo vlade, pa spet najde neko tretjo rešitev, ki bo samo še zapletla situacijo. In kaj bomo, kakšen je vtis dan do tujine, sporočilo je jasno, situacija v Sloveniji je zapletena, situacija se še zapleta, zdaj se vključuje se predsednik države in jaz mislim, da to samo še poglablja popolno zmešnjavo, po nepotrebnem. Dobro, zdaj, če se še sam zaustavimo pri gospodu Marku Voljču, ne, gospod Kovač, zdaj, jaz se ga tudi spomnim takrat iz leta 92 po tisti kandidaturi, ampak vendarle, kdo je pravzaprav Marko Voljč, bil je v Svetovni banki, vemo, da je trenutno v službi na KBC-u, ki je pač solastnica. No, jaz mislim, da ima Marko Voljč po tej plati vse kompetence, da bi lahko recimo kot strokovnjak, ekonomist, tudi menedžer recimo, če hočete, vodil recimo slovensko vlado. Tisto, kar je mogoče zdaj on nekako sprejel ne, kot neko mokro vajo ali pa kar bo tudi v prihodnje, najbrž nihče ne bo stopil v ta krog potencijalnih, zdaj, pustimo ob strani zdaj druga preigravanja, ampak zdaj govorimo recimo o tako imenovanem tretjem kandidatu, ki ne nastopa iz klasičnih recimo političnih vrst, ko politični lideri tako ali drugače po vrstnem redu ali kakorkoli pač nastopajo kot potencijalni predsedniki vlad. Ampak da to predstavlja zdaj nekdo tretji in vsakdo tretji, ki bi stopil v ta ris, ne, bi pravzaprav najbrž predhodno, ko daje neko minimalno izhodiščno soglasje, rekel, da je njegov pogoj, da seveda dobiva predno gre v resnejšo proceduro neko določeno soglasje, politično, strankarsko. Ali je zdaj ta postopek, ne, če zdaj spet pustimo ob strani vse ostale reči, ne, dober, da se v bistvu kot princip ne, vrže ime in se potem na nek način to strankarsko usklajevanje zdaj avtonomno vrši po posameznih strankah najboljša popotnica za recimo potencijalno izvolitev to vrstni kandidatov, jaz mislim, da ne. Se pravi, da bi bilo najbolj bližje, če bi predsednik, ukolikor stoji za tem kandidatom, poklical stranke in jih potem z nekim skupnim usklajevalnim sestankom seveda s tem recimo predlogom seznanjal in potem v naslednjem krogu bi seveda iskali na nek način potem potrditi. Tako da, odgovor na vaše vprašanje še enkrat. Glede na tisto, Voljč po svojih kompetencah bi vsekakor lahko seveda to funkcijo izvrševal. Način, kako je pa pravzaprav se ta njegova kandidatura pričela vrteti, v sedanjem slovenskem političnem prostoru pa mu na nek način prej zmanjšuje, kot pa daje možnosti, da bi bil izvoljen. Je pa seveda res, da če bi zdaj neka reko, leva strankarska geometrija in aritmetika seveda obveljala, potem bi recimo Zanga lahko po tej plati seveda 44 glasov, 46. Plus seveda, ja, 46 spet ne, ampak zopet bilo treba dobiti na drugi 100. Strani, pravzaprav najbrž nekaj iz tako imenovane Virantove liste. Tisto, kar bi se veljalo seveda še enkrat izogibati glede na stanje ali pa izkušnje tega prvega mandatarskega kroga je seveda to, da Slovenija to vrstnih poizkusov z 46 glasovi v tej situaciji preprosto ne sme imeti, ali pa je to izjemno problematično za kateregakoli mandatarja, da najbrž potrebuje precej večjo politično večino, če želi na nek način normalno funkcionirati. Potem je zdaj najbrž v tem hipu čisto vseeno, ali se ta večina dobiva z desne ali leve, pomembno je, da bi čim hitreje in čim bolj ustrezno prišli do relativno stabilne vlade v Sloveniji. Znotraj tega, pa pravim, boste pa tako videli kasneje, ne, da bo manevrski prostor
ne, za obvladovanje ekonomskih in političnih razmer v bistveni meri zamejen. Ne. In že danes, če bi vlade oziroma priprave pravzaprav v koalicijskih pogajanjih šle resno, bi namesto teh splošnih koalicijskih pogodb, ki so take, kot da bi šteli leto 2000, 2004, 2008, ne pa 2012, morala seveda te koalicijske pogodbe skoraj da zgleda tako, kot bo recimo proračun ali pa recimo poročilo, ki ga bomo poslali spomladi v Bruselj, recimo glede ekonomske politike. Zdaj, Janez Janša je rekel, da pač, da ga ne zanima vlada z 46 glasovi podpore. Zdaj, danes se je odzval na Twitterju in pravi, da morebitno kandidaturo Marka Voljča za mandatarja je ocenil kot kot neresno, glede na razmere, v katerih je država. Zdaj, precej se ugiba o tem, ali si Janez Janša res želi v tem trenutku prevzeti oblast v Sloveniji, bistvo ne. Ja, glede na to, kako so vsi sprejeli interventni zakon in kako so sprejeli soglasje tudi o tem, da bodo zamejili vrhnji limit zadolževanja v državi, je sklepati, da se vsi bojijo tega, glede na to, kakšne razmere so v Sloveniji trenutno. Tako da, in da je to mogoče neko, odpira to neko okno, vsaj, mislim, ne glede na to, kak je ta predlog nastal, odpira to okno mogoče Voljču. Mislim, na nek način odpira možnost izvolitve Voljča, to ali ne? Ne, mislim, da ne. Mislim, da ima Janez Janša v bistvu dve želje oziroma lahko rečemo dve želji s tem svojim govorom o 46 poslancih. Eno je seveda, da bi dobil močnejšo vlado, ja. Ker ve, ko smo se tudi tukaj verjetno strinjali, da rabimo močnejšo vlado, da mu bo težko vlada, tokoliko ne bo imel vsaj 52 poslancov ali pa vsaj več kot 50. Drugo pa je seveda čist, bom rekel, etapni cilj, to pa je pritisk na manjše stranke, kaj te manjše stranke se bojijo predčasnih volitev, da ne bi spadle iz parlamenta. Mogoče še en medklic za nazaj. Po vsem tem, kar se je danes dogajalo, imel sem občutek, da na koncu mogoče ni šlo za nič drugega kot za časovno stisko Levice. Namreč neuradne informacije že za vikend so bile, da je obstajal tihi dogovor med Pozitivno Slovenijo, Socialnimi demokrati in Desusom, da bo Zoran Janković jutri, se pravi do četrtka, do jutri sporočil Karlu Erjavcu, ali ima 46 glas. Ali 47 glas. Očitno ga ni imel in sicer bi mogoče spet skočil na to opcijo in dan prej so seveda morali nekaj narediti. Imamo čutno, da je to mogoče lahko celo glavni razlog. Danes se ni, Janković se danes ni odrekel, gospod Lahovnik, te možnosti, da bo še kandidiral. Ne, bistvo, ne. Če, sicer je dal, podprl je predlog predsednika države glede Voljča, rekel je, da sam ne misli biti v tej vladi, ampak v bistvu ni pa dal, ni pa dokončno se odpovedal tej kandidaturi, ampak je dejal, da ne izključuje možnosti, da se za mandat poteguje še enkrat, če Voljču ne bi uspeval. Zdaj, ta njegova poteza je logična. Prvič, verjetno ni težko oceniti, da je gospod Voljč praktično brez kakršnih koli resnih možnosti za izvolitev v tem drugem krogu in da potem nastopi tretji krog, kjer pa bo katerikoli kandidat bo prvi šel v proceduro, imel zelo dobre možnosti, ker v tretjem krogu odloča pač navadna večina. In kako, se strinjamo, ja. Da poslanci si ne želijo volitev in verjetno računa na to, da ga v predsednik države predlaga. Izrednih volitev ne bo, v bistvu, ne. To je skoraj lahko rečeno. Jaz mislim, da je zato mala možnost, zato so zainteresirani ali pa izredne volitve, nove volitve bi zato gotovo zelo koristile Pozitivni Sloveniji, predvsem zato, ker mediji ali pa mnogi mediji ali pa tudi analitiki poskušajo narediti iz Zorana Jankovića neupravičeno, jaz mislim, neko žrtev, kot da je zmagal, zdaj pa ne dobi tistega, kar je na volitvah si prislužil, čeprav je resnica seveda v tem, da on je dobil mandat, ampak ga je tudi zapravil z nekim nespretnim političnim usklajevanjem. In drugi, ki mislim, da se tudi Janša nima razlogov, da se boji predčasnih volitev, ker pač predčasne volitve vedno polarizirajo nekako volivke in volivce in na obeh straneh iščejo neke vodilne osebnosti. Mislim, da tudi
v Slovenski ljudski stranki, ki imajo stabilno volilno telo, recimo tudi gospod Žerjav ima neko konstruktivno držo, se nima česa bati tudi mogoče v Novi Sloveniji, čeprav so zelo na meji. V vsakem primeru bi pa zelo kratko potegnala verjetno Virantova lista, ne, ki je neka sredinska stranka, vemo, da na predčasnih volitvah ima lahko velike težave, tako da jaz mislim, da v tretjem krogu bo mandatar izbran in na to verjetno tudi Janković računa. Tisti, ki bo šel prvi na glasovanje, bo ja, mislim, da po proceduri gre prvi tisti, ki ga predlaga predsednik države, ne, tukaj pa Janković računa, da bo on dobil to priložnost zagotovo, ne. Zdaj, Bojan, kaj se pa po tvojih, mislim, informacija dogaja znotraj Desusa pa znotraj Virantove liste, zdaj, teh Virantova lista naj bi se odločila, mislim, da ne vem, ali ta teden ali v ponedeljek. Tam so praktično uskladili koalicijsko pogodbo, danes so usklajevali še zadnje redakcije koalicijske pogodbe z SDS-om oziroma z Janezom Janšom. Mislim, da so danes, da so zadnjo redakcijo naredili te pogodbe. Ne? Kaj se bo pa zdaj, kaj to pomeni v bistvu za Viranta oziroma za njegovo listo, ne, glede na deklarirane zahteve po tretjem človeku, zdaj bo na nek način na preizkušnji, ne, v bistvu, ne, mislim. Bivam te zadnjih 10 dni že obupil na tretjem človeku, ta tretji človek je zdaj v bistvu prišel spet nenadoma, no, ampak, ne vem, zvajem desno sem prej že rekel, no, ampak to so v bistvu skoraj tako vedeževalske stvari na pol, ne, kaj se bo zgodilo v teh dveh strankah, ne, ker zdaj, če je bilo veliko odvisno, največ odvisno od Desusa v zadnjih dnevih, ne, prej pa od Viranta, je zdaj spet od Viranta. Zdaj spet veliko odvisno od Viranta, ne. Ampak jaz edin pač kar imam malo drugačne informacije, kot si prej ti Goran pomenil, pač rekel glede Virantove liste, ne. Namreč jaz sem danes potem pač kar prišlo to ime Marka Voljča, sem govoril z njima dvema članoma pač teh ožjega vodstva Virantove stranke, ki sta recimo tam med vplivnimi, ne, in sta mi v bistvu rekla približno takole, ne, da pač oni so bili soočeni z koalicijsko pogodbo Zorana Jankovića, ne, in pač so rekli ne, ne, in to je edino, kar imajo oni s strani Levice na mizi, ne, in da Voljč je pa zapravo samo nek naulik, ne, v tej zgodbi, ne, s strani Pozitivne Slovenije, ker itak bi ga podprla Pozitivna Slovenija. Tako da v principu, če bi se recimo začeli pogovarjati z Voljčem, potem bi se v bistvu mogli začeti pogovarjati vse znova, ne. Prvič bi mogel Voljč akceptirati tisto koalicijsko pogodbo, ki jo je parafiral in podpisal Zoran Janković, ne, in v bistvu je to zgodba, po mojem, ki ni rešljiva, ne, ki ni rešljiva zdaj tako hitro, ne, recimo do naslednjega tedna. Kar pa je, kar se mi pa zdi, je pa tako, no, da so se oni že nekak intimno, ne, odločili za to, da bodo stopili v desno-sredinsko koalicijo, ne. Najverjetne, če ne bi bilo tega pritiska medijev pa javnosti, ne, da hoče Virant pač plant v objem Janeza Janše, bi se oni to verjetno odločili že v ponedeljek, ne. Zdaj so pa, po mojem, tako malo taktično predstavili to na drug teden, ne. Ampak mislim, da so bliže desno-sredinski koaliciji. Edin, kar je pač je pomemben zdaj ta moment teh predčasnih volitev, ne. Mislim, pač grožnje za ponovnimi predčasnimi volitvami, to, kar je prej Matej govoril, ne. Tukaj sta pa najbolj izpostavljena Desus in pa Virantova lista, ne. In to je čist po mojem, to pa je neka nova opcija, s katero se bodo zdaj ti dve stranki v teh desetih dnevih pač soočili. Ampak lahko recimo se zgodi, če bo... Namreč... Izvoli. Ne, sej, pač, hotel sem pač reči nekaj v programu, ne. Enostavno pač eden od teh, bom rekel, sogovornikov, s katerimi se nas pogovarjajo, pač rekel, enostavno pač niso mogli pristati na to, da bi bili edini liberalci na svetu, ki bi pisali koalicijsko pogodbo, s katero bi dvigli recimo davščine, ne. In da če bo Voljč vstopil v to Jankovićevo koalicijsko pogodbo, pač ne bi mogli recimo podpreti. Verjetno bo, dobro, ampak zdaj, če ostanemo pri usodi Desusa in mislim, Karla Janša. Bi pa sam še nekaj rekel okoli tega tretjega človeka, ne. Namreč, če sem jaz pa pozorno poslušal, ne, te debate okoli tretjega človeka, je vendar bilo mišljeno nekega človeka, nekega apolitičnega človeka, ne. Pričem je problem tega Voljča, mislim, pač Marka Voljča, tem jaz dvomi, da je on sposoben voditi vlado v smislu svojih strokovnih referenc, ampak na nek način je on tukaj bil že v politiki, ne. Ima neko določeno politično izkušnjo, ne, v Sloveniji, ne. In mislim, da bo tudi to bo treba upoštevati, ne, pri teh reakcijah političnih strank na njegovo potencialno imenovanje, ne. No, zdaj, gledaj, izvolite, razumeli, ne. V vsakem primeru jaz mislim, da dobiti človeka, ki bi koliko toliko izhajal slovenskem prostoru, ne, pa da ne bo tako drugače imel take drugačne etikete, jaz mislim, da najbrž ni mogoče, zlasti, če mu jo lepimo že naprej. Ne.
Za Marka Voljča seveda ni nikakršna dilema, kam on najbrž po političnem prepričanju sodi, zagotovo mu pa ne moremo nalepiti neposredne politične oznake. Ne? Ker ti v vsem tem obdobju, kolikor je meni znano, ne, on recimo ni nastopal kot nek strankarski človek, daleč od tega. Ne? In podobno je tudi, kako je res. Mi moramo dobiti nekoga, ki pravzaprav bi, ne vem, prišel iz Marsa, ne, da ne bi takoli drugače imel nek politični pedigre. Ne? In z tega vidika se pravi, je to vrstna razprava, tako kot veste, razprave o tako imenovanih tehničnih vladah. Ne? Je za božjo voljo, kolega je prišel z fakultete za ministra, se ni bil političen človek, ne? On je bil najprej strokovn človek, ne? On je bil predstavnik recimo tehnične vlade. Ekonomska fakulteta je inače bila recimo predestinirana za to, da je 20 let dejala recimo ministre, ne? Tako ali pa drugačne. Ne? Ampak to so bili ne toliko politično profilirani ljudje, koliko so bili recimo strokovnjaki. Tako da tudi ta dilema, ne, o tej takvani strokovni pa politični vladi, ne, vedno so bile vse vlade do sedaj, koliko je meni znano, ne, sestavljene pravzaprav iz ljudi, ki so neposredno prihajali iz politike in ki so bili politični funkcionarji in one drugi, ki so tako ali drugače zastopali neko stroko. Ne? In ki so bili najprej strokovnjaki, šele potem tako ali drugače uvrščeni ali pa simpatizeri recimo nekih političnih opcij. Ne? Ampak to je neka razlika, ne? Med funkcionarjem, ne? Pa med nekim zelo bolj ali manj zauzetim pripadnikom neke stranke, pa med tem, da si tako ali drugače recimo svetovno nazorsko pripadaš pač nekemu dobro. Recimo neki smeriti neki področju. Jaz sem imel samo, ko sem govoril o tem, da pač ima Marko Voljč neko politično izkušnjo, sem mislil v tem smislu, da je on že kandidiral, ne, za predsednika vlade, ne. Kajte, tista zgodba leta 92, pa se, a veste kaj je bilo, tam so bili, tam so se prihodili, to je bila plejada ljudi. Ni bila plejada. Dokler nismo potem prišli recimo do, pa se sledajte, se takrat sem jaz pri tej zgodbi celo še nekaj malega sodeloval, se pravi, problem, smo prišli potem do recimo Drnovška. Jaz je bil Šigoj Bača, ampak to sem hotel reči, no, da Voljča, Marko Voljč, njegov politični pedigre je pač naslednjo, oziroma ne, on je enkrat že kandidiral za predsednika vlade, to je dejstvo. In dejstvo tudi je, da je bil Voljč eden izmed tistih kandidatov, ki ga je skušala pač Levica, ne, ali pa vse ti strici iz Levice, kot jim pravi Pahor, zamenjati Voljč, jaz med tisti kar, s katerim so hoteli zamenjati Pahorja, bo izvolitev. To pač treba vedeti, ne. Ne? Voljč, Potočnik, Cvetka Sešek in tako dalje. Hočem reči, da je njegov pedigre je močnejši, kot se morda zdi, ne, ali pa kot je primerjavi z nekaterimi imeni, ne, ki so se tudi omenjali kot neki tehnični mandatarji. Ne. Jaz bom takoj dal replike, predlagam samo, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo z profilom Marka Voljča in seveda o tej opciji tehnične vlade, ki se je pravzaprav danes odprla. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj, če po tej debati, ki je vedno zanimiva, ki se odvije med temi reklamnimi bloki, ne, bi malo za šalo, malo za res lahko rekli, da se pravzaprav odvija ameriški scenarij. Ne. Bojan, ti si rekel, da je Voljč dobro zapisan pri Američanih. Ne. Neče, to je bila debata med odmorom, ne. Ampak je zanimiva, ne, mislim, meni je najbolj škoda teh debat. Jaz sem pač hodil reči, meko, mislim, to pripombo sem pač dal, ne, da glede pač na Dražgoše, ki je predsednik države, pač Tirk Ploskov, ne, tistemu anti-ameriškemu govoru, ne, tam se je zdaj verjetno z kandidaturo Marka Voljča, pa s to pogojno kandidaturo malo odkupil, ne, Američanom, recimo, to je, ampak to je bil sam tako kot intermeco. Gospod Lahovnik, vi ste se javili prej za repliko, izvolite. Ne, glede na to ne politično, saj ne, treba vedeti, da v tistih časih verjetno... Apolitično, recimo, itak je to bolj stvar metafizika, ne, recimo. Gospod Voljč verjetno tudi ne bi postal šef NLB, a v tistih časih, če vendarle ne bi kakšni botri posredovali, in verjetno tisti botri, tako kot je gospod Požar omenil, so tudi danes nekako se potrudili, da je postal ime, da se je pojavil kot možno ime, čeprav, po moje, smo res naredili medvedjo slugo. Ne? On je vendarle naredil neko karijero, to je treba reči, v KBC, v tej mednarodni
v njihovi matični banki, v manjšinski lastnici MLB-a. Bil je na Mađarskem, mislim, da direktor banke. Ja, na relativno odgovorni funkciji, ne, tukaj je v tem bančnem svetu, ni neznano ime, ampak se pravim, tudi na način, kot je bil posredovan, je to zelo nenavadno. Tega si jaz se enostavno ne morem verjeti, da si je predsednik države to na tak način privoščil, brez da bi se posvetoval. Mislite, da je bilo še, če bi strankam pustil, da bi s tem predlogom šle? Jaz mislim, oziroma, da je malo zamujen ta predlog, da bi moral biti takrat, ko je Virant, ko so Virant pa Desus pa Ljudska stranka iskali tega tretjega človeka. No, on vendarle na nek način je postopek imenovanja jasen. Poslanci so tisti, ki imajo škarje in platno. Zato so dobili mandat na volitvah. Ne? In ustrezna večina poslancev mora to narediti. Ne? Zdaj pa zgleda, kot da iščemo nekako mandatarja, kot da zbiramo mi Slovenija. Ne? V stilu pa jo, znaš, imam strašno idejo. Ne? Zdaj se bojavo še, ne vem, društvo tabornikov, pa mislim, nič slabega v njih, ne? Imam dal zelo dobro mnenje. Pa še kdo? Skratka, vsak ima neko idejo, navrže nekoga v javnost in dokler se imena tako pojavljala, ne? Pač je bila to bolj neka razprava. Ne? Dlje kot je trajalo, več imen je bilo. Zdaj pa predsednik države sam, mimo vseh ustaljenih postopkov, prišel z enim imenom, brez da bi se prej ustrezno posvetoval s poslanskimi skupinami. To pa je neupoštevanje neke običajne procedure. V bistvu mislim, da je govoril z njimi in jim pač predstavil to. Vse zelo tajno je bilo to. Ja sem najprej to naredil urbi et orbi, ne? Mesto in svetu na nek način, pa tudi če je, se meni zdi običajno, da se najprej pogovoriš s ključnimi akterji, a ne? Preveriš, saj potipaš, koliko je vroča voda, a je primerne temperature. Predsednik države se mi pa zdi, da je svojega kandidata nekako vrgel v bazen, ne sam, da ni preveril temperaturo vode, sploh ni pogledal, če je voda noter v bazenu. Ne? In na tak način mislim, da ne koristi niti kandidatu, predvsem pa, ko sem dejal, se stvarja sam še dodatna zmeda in treba je pustiti, zdaj imeli smo prvi krok, relativni zmagovalci je poskusil, zdaj dajmo videti, da pride ta koalicija 52 skupaj. Če ne pride, potem bojo pač verjetno tudi druga opcija v zraku, ampak zdaj je treba pustiti, iti po nekih korakih, slišali smo neki demokratični abecede in podobno. In prav je, da se predsednik države tega drži. Ne? Zakaj pa mislite, gospod Kovač, zakaj je imel predsednik v bistvu dileme glede imenovanja Janeza Janše? Ne, bistvo, ne? Mislim, zakaj mislite, da je imel probleme s tem, da bi pač Janeza Janše imenoval za mandata? No, jaz razumem, da ima probleme, ne, s tem, ampak ne glede na to, ne, če ne obstajajo, ne, formalno pravni zadržki, ne, in to jasno formalizirani, če obstaja na drugi strani nek politično-demokratičen sicer zopet nikjer jasno in neko zapisano in definirano, ampak na nek način je to stvar politične kulture. Potem je ne glede na to, ne, ali je meni kandidat všeč ali ne, ali ima za sabo neko določeno prtljago, ki se bo morda po jutrišnjem izkazala morda kot sila nevšečna, ne, to vendarle zgodba, ki jo je treba pač postaviti v stran in enostavno iti čim hitreje skozi neke procedure za to, da pravim še enkrat, smisel cele te zgodbe, teh volitev predčasnih je, da Slovenija pride do neke vlade, ki bi bila politično noter, navznoter v če hočete, parlamentarnem sistemu dovolj kredibilna in dovolj močna, da lahko začenja z seveda normalnim političnim delovanjem. In mi moramo pravzaprav narediti vse, vsak po svoje, vsak, da tako rečem, od predsednika države v svojem formalnem smislu do seveda parlamentarnih strank, da do te rešitve čim hitreje pridemo. Če se bo izkazalo, da te druge variante ni mogoče izpeljati, potem bomo naj čim hitreje začnemo s tretjo, četrto, peto in tako dalje. Medtem, ko je pa to, da mi pravzaprav si zdaj znotraj tega podajamo pravzaprav nek silno vroč kostan, natančno voda na mlin tistim ugotovitvam, ne, ki jih pač, veste, z relativno površnim
pogledom običajno seveda bonitetne agencije dodobra opazujejo in seveda potem boste imeli rezultate, kot smo jih že imeli. Zniževanje bonitetnih ocen in tako dalje in tako dalje. Skratka, to je en izmed pokazovalcev. Ne. Ampak, tisto, kar je bolj pomembno, je to, da, da je, kar se tiče Slovenije, kredibilnost notranje politike vedno slabše. Pravno, mi enostavno nismo več sposobni upravljati in voditi to državo. In mislim, da je to ta zmešnjava, ki zdaj traja in ki seveda ne traja zdaj žal samo ta mesec. Ampak že nekaj, ampak, leto dve v bistvu, ne? Traja že pravzaprav leto dve, ne? Imamo na eni strani seveda zelo jasno pozicijo, ki jo je imela prejšnja opozicija in imeli smo na tej strani zelo jasno nesposobnost pravzaprav sedanje še vedno operativne pahorje v vlade, da bi kakorkoli seveda pametno zvozila in vodila pravzaprav to državo. Zdaj, če bomo imeli predčasne volitve, pa bomo verjetno tisto novo vlado dobili tam enkrat junija, julija. Tako bi bil približni izračun po teh rokih. Tako da vse kaže, da bo Pahor zvozil pol mandat. Ne? Na sej so bili predlogi, da naj kar on vodi vlado naprej. Kaj se vede, pravzaprav, če ga gledamo, je vedno boljše. Ne? Ja, ker ni v vladi Kresalova in Golobiča. Ne, tudi manj govori in tudi sicer bolj dela. Mislim, da je celo bil en predlog gospoda Lukšiča, da naj Pahor kar vodi stvari naprej. Pahor je pravzaprav odličen tehnični mandatar, ne brez Kresalova in Golobiča. Ampak zdaj, če se še za trenutek ostavimo pri gospodu Voljču, kakšna bi pravzaprav bila njegova pozicija znotraj? Recimo, da teoretično dobi podporo pač večine strank, ne, v bistvu, zdaj, ravno zaradi teh razmer v Desusu in v Virantovi listi. Kakšna je pravzaprav pozicija nekega mandatarja, ki je odvisen od, v bistvu popolnoma odvisen, ali bi bil to močen mandatar, ali bi bil tehnični mandatar, ali v bistvu kakšna bi bila njegova pozicija pravzaprav. Glejte, jaz se spominjam recimo v tistih čudnih časih, recimo že pol recimo krize Jugoslavije in razpadanja Jugoslavije. Ne? Spet je prišel recimo nek menedžer, recimo Ante Marković. Ante Marković. Dali ste mu uro in pol recimo prime termina na televiziji, gospod je govoril za tiste dobro razmere zelo dobro, zelo pametno in v danem trenutku si je on takoj ustvaril skozi, pazite, zunanjo politično legitimnost prebivalstva, si je ustvaril politično pozicijo, da se je veliko bolj enakopravno lahko kosal z močnimi političnimi interesi, recimo tedanje enopartijske združbe. Trdim, da je političen trg pravzaprav zelo podoben tudi danes, kjerkoli. Se pravi, tako imenovani tehnični mandatar, ne, če bi že bil, ne, recimo, ne, on bi lahko zelo hitro pravzaprav pridobil kredibilnost politično in politično legitimnost, seveda, predvsem navzven, ne toliko v strankokraciji. Strankokracija bi ga v bistvu začela upoštevati takrat, kadar bi ga upoštevali ljudje. In njegova edina možnost v pravem pomenu besede je, da se on pravzaprav neposredno obrne, ne, na političen trg, ne, in njegov politični trg so seveda vsi volivci, ker on ni pravzaprav in ne izhaja iz stranke, in če je tam uspešen, ne, in če je tam dober, potem bo seveda pridobil, ne glede na to, da je zelo tehničen človek lahko, ne, bo dobil določeno politično podporo in začeli ga bodo vsi spoštovati. Potem pa vsak ukrep, ki ga neka vlada naredi, gre seveda v prid, da tako rečem, sami vladi in jasno potem tudi mandatarje. Tako da jaz tukaj nekega strašansko velikega političnega problema z vidika političnega marketinga ne vidim. Vidim pravzaprav problem v sposobnosti ljudi, in v možnosti, recimo, da se kaj takšega sploh sproži. Zdaj smo videli, ne, da je pravzaprav problem predvsem v možnosti, kako do takšne zgodbe priti. Ne. In zdaj, ne glede na to, se pravi, navidezno bi ta štorija lahko šla, ne, če bi, kaj se jim spet v tej geometriji, pa tej aritmetiki, pač normalno. Ne. Tukaj zdaj ratala nova koalicija z Virantom in tako naprej, ampak se pravi, in z Desusom in tako naprej. To bi bila recimo ena taka možnost, ampak kot rečeno, najbrž je realnost, ne, take možnosti pravzaprav manjša od marsikatere še druge, ki bo morala priti na vrsto. Izvolite, gospod Vrhovnik, pa si bojem. Si težko predstavljam. Jaz sicer mislim, da je bila Virantova država povsem legitimna tudi po volitvah. Ne? On se je pogajal z
relativni zmagovalci in videl, da programsko ne pride skupaj in se zdaj pogaja v okviru koalicije 52, samo da bi pa zdaj prestopil takoj k nekemu novemu, tretjemu človeku, ki so mu ga tako kot z tega zajca iz klobuka, ki mu ga ponudi predsednik države, se mi pa zdi, da bi tudi za Viranta bil to en rolling preveč, a ne? Da pa tudi potem samemu sebi bi težko sledil in bi zgubil tisto verodostojnost. A ne? On vendarle mora zdaj tukaj doreči to zgodbo in treba videti, kaj je s to koalicijo 52. A ne? Vse je jasen, vrstni red. Janko je zdaj koalicijo 52 in če to pade, gremo dalje. Vse ostalo je... Vse koalicijo 52 sicer nima vede ni, ne? Pa. Ja, govorim... Zdaj gremo bolj o tem, da pač imamo tiste štiri stranke, ki so pač vse da v tem novem... koalicije, ki je izvolila predsednika državnega zbora. In to ni bilo nepomembno. Ne? Vsi vemo, da do sedaj vedno vsaka koalicija, ki je izvolila predsednika državnega zbora, je tudi oblikovala kasneje vlado. Ne? Neko sporočilo je bilo, ne govorim, da do te koalicije je prišlo, ampak to je zdaj tisti naslednji paket in po tej vrsti je treba iti, ne? Zdaj pa preskakujemo igro in problem je, da predsednik države preskakuje igro, ne? In to ni dobro, po mojem. Bojan, ti si mi repliko, ampak misliš, da bi, zdaj, vse ni bil samo gospod Voljč, ne, tu na mize, ne, bil je gospod Zakrajšek, pa gospod Mrak, ne, v bistvu... Cel kupi, gledaj, to pa, je bilo v obtoku, ne, če ste gledali članke, enih 7-8 imen, 10 mogoče, ne, recimo, ne, vse je bilo celo kopico, ne, tudi vprašanje, ja. Kdo bi šel, tudi vprašanje, zdaj, torej, pri to vrstnih procedurah, ne, ker bi se mi začeli pogovarjati o takovanem nepolitičnem človeku, je politična procedura, ne, kako se on upelje v politični prostor, morda ključnega pomena, ne, za njegov, recimo, pravi vstop. In če je ta vstop na političen trg, ne, napačno zapeljan, ne, potem je neko čisto tako, neko iz zopet čisto strokovnih zgodb, zelo malo možnosti, da štorje uspe. In tukaj že vidimo ta problem, kako se je pravzaprav na ta političen trg preprosto želelo vstopiti. Ne? Razen, če ni seveda v zadju kakšni drugi želja. No, sej, to sem hotel reči, ne, bistvo, ne, mislim, zdaj, ne poznam sicer toliko v zadju, ampak mogoče je pa SDS pričakoval, da bo glede na, da bo predsednik države nekoga tretjega predlagal, ker če bi samo Desos podprl to koalicijo, ne, mislim, bi bila v bistvu ta koalicija desno-sredinska z Virantom, z Ljudsko stranko, z Novo Slovenijo in pa SDS-om pravzaprav zelo v bistvu ranljiva, ne, na nek način, ne, v bistvu. Ja, ne, mislim, nekaj sem hotel še pač reči okoli Marka Voljča, ja. Okoli te potencijalne koalicije. Ne, se strenjam s tem, kaj je pač gospod Kovač rekel. Mislim, da bi Volj začel igrati neko določeno politično igro tukaj, kar je logično, ne, če bi recimo vstopil v ta prostor. Ampak meni kot novinarjev, ne, jaz pa, mislim, meni se vse bi bilo zanimivo zelo opazovati to dogajanje, ne, ker mislim, da bi se neke stvari bistveno spremenile. Ne. Itak, ne, bi lahko Voljč postal mandatar samo, če ga postaje podpre stranka pač Virantova stranka, ne, ob predpostavki, da je tukaj Desus, ne. Desus je premalo, misliš, da Desus je premalo. Desus je glasov, ne, po mojoj priče Virant, da jih je potem 52, ne, plus manjšinca, pa jih je 54, ne. To je pa že solidna koalicija, ne. Samo, zdaj tukaj se bi postavila ključna stranka te koalicije, Voljčeve koalicije, ne, recimo, je pa seveda Pozitivna Slovenija, ne. In tukaj se mi zdaj postavilo vprašanje, kaj bi se pravzaprav zgodilo za Pozitivno Slovenijo, ne. Ker objektivno je seveda tako, ki mora pač dati glasove, ne. Ker objektivno je tako, da bi v tem primeru, čim pride sem Voljč in postane tukaj mandatar, je v bistvu največji poraženec volitev Zoran Janković, ne, oziroma teh postkoalicijskih pogajanj, ne. In zdaj, in v kakšni situaciji bi, in potem bi nastala čisto neka nova vlada, ne, Voljč bi bil, recimo, predsednik vlade, Pahor bi bil najverjetneje zunanji minister, ne. Zoran Janković je rekel, da ne bo sodeloval v tem. Ja, in Zoran Janković, ko govori, da se vidi samo v izvršni funkciji, bi se naenkrat tukaj našel v neki situaciji, ko bi mogel delovati, ne, v zakulisju, nekem strankarskem zakulisju, ne, tako, ne vem, Grejo Golobič, recimo, pred 15 leti, ne. Jaz, ampak zdaj, Jankovića kot takega ne poznamo in ne vemo, kakšne bi to bile posledice, ne. Vsi ostali predsedniki strank bi bili najverjetneje v vladi in zunaj vlade bi imeli nekega Zorana Jankovića, ki je hkrati predsednik največje politične stranke, ki omogoča to vlado, ne. Tako da, se pravim, bi bila pa na nek način absurdna situacija, ne. Ne, ampak jaz mislim, še mogoče. Izvolite, ampak izvolite. Jaz kot novina, ne, kot novina bi pa to, bom rekel, zelo rad videl, ne, pa zelo rad opazoval, ne, ker bi bilo po mojem blazno zanimivo, ne, kaj bi se... Ne bi bil Zoran Janković odlična opozicija. Dobro, izvolite. Jaz mislim, še nekaj reči. Glejte, če mi zdaj kaj, mogoče mal povežemo stvari, ne, ja. Če mi rečemo, glejte, zdaj imamo koalicijo 52, ne, očitno obstaja nek problem, ki ja, se imenuje Janez Janša.
In očitno je problem v tem, da pravzaprav bi lahko SDS, ne, v imenu neko pač neko kredibilnosti neko celotnega parlamentarnega zgodbe in seveda ob ponujenem mandatu, seveda morda rešil ta problem. Ne. Se pravi, zdaj je problem v tem, da pravzaprav je Janša, ne, tisti kamenček, ne, ki bi se tu pravzaprav lahko recimo pač sukal kot, lahko umakne in SDS dobi mandat, ne, ampak poskrbi za to, da seveda nekdo drug, mogoče bi Janez Janša zmogel recimo ta državljanski in političen pogum in bi recimo džentlmensko odstopil, recimo, ne? Pa bi mogoče rešil ta problem, ne? S, recimo s temi najrazličnejšimi kombinacijami in podajami. Recimo ena zgodba, ki se pravi, ni lahko tudi čisto legitimna, ne? Pa bi ne bila recimo mislite, čisto da bi nemogoča za diskusijo, ne? Seveda, ne? Ima zopet relativno majhne možnosti, glede na strankarsko hierarhijo. Ne? Ta opcija tudi zelo slaba. Mislim, da je tudi ta zvočem je slaba zaradi tega, ker prispeva k manjši transparentnosti politike. Niso šefi strank tisti, ki bojo imeli moč v parlamentu, na vrhu bodo pa, bo pa nekdo, ki ne bi prez DS-u se ne predstavljamo, koga bi imenoval, da Janez Janša ne bi bil močnejši potem kot predsednik vlade. Ne? Novi predsednik, drugi ja. Predsednik vlade. Skratka, to je, poleg tega, kolikor je jasno po zadnjih informacijah, so več ali manj vsi četverček bil jasen že za Janeza Janša kot mandatarja, tako da drugi verzi niti niso razmišljali. To je popolnoma jasno, ampak hotel sem samo odpreti prostor, recimo mandatarstva. En problem, ki smo ga prej, če tudi Marko Voljč ne bi bil človek levice iz preteklosti, je povsem jasno potem, ker se je danes zgodil, da je človek levice iz sedanjosti, ker vsi smo pogovorili prej o tem kontekstu. Tudi če bi bil nekdo drug mogoče tehnični mandatar v tem momentu. Sej, govorilo se o Janezu Potočniku, Egonu Zakrajšku, verjetno, ki bi ga desnica lažje sprejela, potem Janez Šušteršič. Ampak pogledajte, pogledajte, če sem imel končal. Predsednik Tirk je najprej zavlačeval, da bi videl, ali Zoran Janković lahko dobi podporo 46. Potem je čakal, verjetno, mogoče na Desus zdaj, ampak en dan preden bi Desus verjetno se odločil, je bil hitrejši kot ostali, zato da je spet predlagal neka kandidata iz Levice. Kdorkoli bi bil ta kandidat, bi vedel, kaj je v zadju. Ne? Da vemo, da je Levica tista, ki politično poskuša imenovati zdaj novega mandatarja. In kdorkoli bi bil v tem momentu, tudi če bi bil, ne vem, nekdo, ki bi padel z Marsa, bi bil človek levice v momentu. Egon Zakrajšek, recimo, bi težko rekel, človek levice v tem momentu. Ne. No, ampak gledajte, tu se meni zdi tudi še ena stvar pomembna. Ne. Gledajte, ne. Prvotna Virantova zgodba, ne, ali zgodba za tehničnim mandatarstvom, je v ozadju imela neko idejo, recimo, povezovane, recimo vlade, v kateri bi potem tako ali tako v ozadju tega vlade narodne enotnosti, ja. Kako si že to predstavljamo. Ne? Jaz si tistega seveda moram reči, ne predstavljam kot neko normalno stanje. Ne? Vlada narodne enotnosti je pravzaprav politična izjema za določene premostitve, ne pa za neke normalne pogoje. Ampak tisto, kar je najbolj pomembno, je pa to. Ne? Se pravi, če mi pridemo, zdaj zopet govorimo za načelnost, s katerokoli varianto tehničnega mandatarstva kot ne Janša, ne Janković, ne? Ker to je bilo v bistvu te zgodbe, ne? Tudi Virantove, potem bo tako ali tako ta človek prišel ali malo bolj z desne ali malo bolj z leve. In pomeni, da je njegova edina naloga, ne, da pravzaprav razširi ta prostor za tisto potrebno sredinsko večino, ki zagotavlja izvolitev nad 50 glasov podpore. Mi pa moramo za božjo voljo v tem parlamentu imeti opozicijo. Ne, v levi ali desni varianti. Ker ti brez tega se jaz ne znam predstavljati v slovenskem prostoru pravzaprav nekega normalnega funkcioniranja. In tudi, če bi to imeli v neki mešanici, ne, zdaj, vladnih zgod. Veste, tisto, kar se je zdaj zgodilo včeraj, pa še prejšnji teden, lejte, mi se običajno v politiki, ne, v slovenski, očitno poenotimo, kadar imamo na dnevnem redu kakšne ne preveč pametne sklepe. Tudi tisti včerajšnji sklep ni bil posebno pameten, mimo glede. Ne. No, sej, o tem sklepu predlagam, tudi o tem sklepu pa še v nekaj drugi zadeva, pa predlagam, da
da poglasi, da govorimo poglasi. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj prej smo ostali pri eni temi, se smo vrnili na koalicijo, ampak mogoče gospod Lahovnik, včeraj ta odločitev strank, da bo v ustavo zapisali to zlato pravilo, koliko je lahko velik javni dolg, koliko procentov GDP-ja v bistvu. Jaz mislim, da odločitev osnovi je že dobra, ker je zadolževanje problem, ampak vrag se skriva v podrobnostih, niso napisali pri kakšni meji. Ker če napišeš mejo 45%, potem zvežeš smo roke. Smo že presegli, bistvo. Smo že presegli praktično. Če zapišeš mejo 48%, jo bomo dosegli jo bomo do konca leta. Ne? Če ne zapišeš mejo 60%, kjer je masijska meja, pa pomeni, da to breme preložiš na naslednjo vlado. Ne? In zdaj seveda, če bi vedeli, kdo bo bodoči mandatar o tem. Bi verjetno napisali to odločitev. Ja, bi verjetno bilo jasno tudi, kdo bi kaj zagovarjal, ne? Ker s tem, če mejo postaviš na 48-30, zvežeš precej roke temu, ki bo prevzel vlado. Ne? Tako da, ampak tudi to, da meje niso zapisali, odraža to, da dejansko v tem trenutku je težko predvideti, kdo bo predsednik vlade in da so pravzaprav možnosti odprte, da stvari dejansko niso kakorkoli dogovorjene. Ne? Zdaj, če neko situacijo predvidimo, recimo, dobro, ne vemo, ne, bistvo glede Voljča, ne, bistvo, ali bo sploh prišlo do glasovanja o Marku Voljču, ne, to verjetno je majhna možnost, bistvo, da bo prišlo do glasovanja o njem. Če je zelo velik optimist po današnjih odzivih strank, če ni zelo velik optimist, potem itak ne bo pristal na kandidaturo, ker je odziv že jasna. Ne, tako. Zdaj, tri stranke, SDS, Nova Slovenija in SLS so pač odločno proti, ne, bistvo Virant se ni natančno izrekel, ne, zdaj, po tistih informacijah. Jaz ne verjamem, da. Ampak Desos je pa vendarle, mislim, Desos je pa vendar, a se mu je danes odvalo Rjavcu kamen od srca, da mu ne bo treba te odločitve sprejemati, ker tam pa vendar le grozi, mislim, vsaj sodeč po reakcijah, ne, razkol grozijo z odstavitvijo predsednika in te zadeve. Ne, bistvo. Jaz mislim, da so Rjavcu poenostavili v bistvu na levici zadevo. Ne. Najprej sam Janković, ki je govoril, da ima 45 in 46 glas, pa ni povedal, kdo je to. In je seveda to Rjavc zdaj na tem straja, da zve ime in ima so legitimno za to zahteva. Res s tem tudi Janković se bo stavil zelo čudno luč, namreč če nekdo, ki želi biti predsednik vlade, ko potencijalnemu koalicijskemu partnerju reče, imam še dva glasova, celo operira iz katere stranke, potem se pa izkaže, da to ni res. Kako bo potem Rjavec njemu zaupal tudi v nadaljevanju, če ga že pri prvem koraku okrog prenese, če tako rečemo. Ne? Tako da, to je ena zadeva, drugič pa kar se Voljča tiče, se aritmetika preprosta. Ne? 44 glasov, mislim, da tudi Virant se bo skoraj zagotovo izrekel proti, ker se ne znam predstavljati, da bi lahko po vsem tem dogajanju in rollingih recimo pa lahko rekel, zdaj bom pa resno razmislil o tem kandidatu, glede na to, da so sredi pogajano o tej novi koaliciji 52, virtualni, kakršnikoli že. Tako da manjšinca sta pa tudi povedala, da ne bo ta tist mejni glas. Tako da Rjavc po mojem niti nima tako kompleksne situacije. Zanj je jasno, da po moji oceni seveda on si želi biti predsednik državnega zbora, da se razumemo. Ne, ampak to, ne zunanji minister. Ne, jaz mislim, da on ima izkušen iz vlade, iz vlad toliko slavih, pa tudi funkcija državnega zbora mu je na nek način pisana na kožo, če smo odkriti zana, ne, bolj kot pa recimo zdaj funkcija zunanjega ministra. To se pravi, bo moral Virant se mu umaknuti, če bo... Ja, ampak nisem prepričan, kako bodo to uskladili, ne, zdaj, če bi se okrog tega poenotili, potem mislim, da je bila sestava precej lažja, mislim, da obvladuje poslansko skupino, res je, da se mu očitno zdaj poskuša groziti celo z rušitvijo stranke in podobno z pučem v stranki, ampak kmalo so pokazali, svet stranke je tist, kdo obvladuje stranko. Zdaj, če je ne, potem bo seveda v težavah. Ne? Zdaj, če je pa naredil domačo nalogo in na nek način vendarle obvladuje svojo stranko, potem bo pa stvar izpeljal. Ampak mislim, glede Voljča ni dobene dileme, razen tega, da ima še en dodaten argument, da se ustvarja takšna zmeda na političnem prizorišču, da v levi koaliciji bo težko deloval, ker zdaj leva koalicija počne natančno tisto, kar so prej učitali recimo v desni. Gledamo pač vse skupaj eno veliko zmedo z nekim drugim kandidatom in mislim, da problem je v tem, da se s tem zgublja verodostojnost.
In Erjavcu, po moje, to olajšuje pozicijo prej kot pozicijo. Bojan, kaj je zdaj s temi glasovi? Ne? Mislim, s temi, Janković je, mislim, da vendar le govoril, da bosta dva, da se bo to pokazalo, da bosta dva poslanca javno, zdaj vsi govorijo o javnih prestopih, ne pa več o tem, da bo tajno glasovalo, oziroma da se bo to na nekem tajnem glasovanju. Kako daleč so ti pogovori o tem glasovi? Ti si nekaj pisal o tem glasovi. To, mislim, to pa jaz ne vem, to mojem nišče ne Gaš, vem. Mislim o Gašperju, Gašperju Mišiču. Ja, dobro, on zdaj, ampak zdaj on meni, jaz sem včeraj z njim govoril po telefonu, pa mi je rekel, da ne načrtuje nobenih posebnih sestankov s poslanci Liberantove liste v prihodnosti. Tako da, ne vem, meni se, jaz sem takrat sedel na obdržavnem zboru, se mi je zdel, bom rekel tako, tako hecno se mi je zdel, kako tam ta, v bistvu, ta mlajša generacija novinarjev ne, ali pa novinark tako naseda recimo takim pripovedim o teh glasovih. Ne. Recimo Gašpar Mišič je tam na veliko razlago, kako imajo 48 glasov, ne samo 60, pa smo nekako vsi verjeli. Ne. Že potem, ko so recimo, verjeli smo celo še takrat, ko so začeli prihajati SMS-i ne, iz, od članov tiste žiri, oziroma, ko se reče, komisije, ne, ki je preštela že glasove. Še takrat smo verjeli, čeprav smo že dobivali SMS-e, da je Janković padel. In ampak ni problem, bom rekel, enega ali dve glasovi. Glasovanje je prejšnjo sredo pokazalo, da so problem štirje glasovi. Ne? Zoran Janković mora pravzaprav dobiti štiri glasove, da je lahko, bom rekel, siguren zihr, da bo dobil 46 glasov. Ne? V teh okoliščinah, ki so zdaj, ne, je pa praktično nemogoče dobiti na štiri, bom rekel, štiri puckote. Ne? Mislim, ker se mi zdi to, volete, mislim, kaj pa, če danes nekdo prestopi, ne? Če se pogledajte, recimo, kaj se dogaja s tem nesrečnim poslancem Ivanom ja. Vogrinom. Ne? Ja. Vogrin, Ivan Vogrin nikoli, vse jaz kad nisem slišal, da bi rekel, javno rekel, jaz sem pa recimo, bom rekel, politično bliže pozitivni Sloveniji. Ne? Njega se je enostavno napadil zato, ker smo pač naenkrat novinarji ugotovili, da ima neke drugove in da bi bil kupljiv. Ne? Mislim, se to je bizarna situacija. In zdaj, kdorkoli bo prestopil, se mu enostavno ne bo verjel, da je prestopil iz nekih načelnih, moralnih, političnih razlogov, bodo vsi samo brskali po tem, zakaj je on prestopil in kaj se bo, mislim, se to je neznosna situacija. Ja, ne? Ne? Izvolite. In v taki situaciji, po mojem, nemogoče politično prestopiti, resno politično prestopiti, tako kot je prestopil Pucko pred leti. Dejmo se vprašati, kakšna bi pa bila verodostojnost vlade in mandatarja, ki bi nastala s tovrstnimi prestopi. Takšna vlada že v izhodišču ne bi imela nobene kredibilnosti. Ne? In jaz ne morem verjeti, s kakšno lahkotnostjo se je del tudi medijskega prostora in javnosti, s kakšno lahkotnostjo je gledano to domnevno trgovanje, o katerem se je pisalo. In mislim, reči, da imaš tri poslance v eni stranki, nekemu drugemu partnerju, mislim, to so resne zadeve. Ne? In jaz se ne čudim, da so tisti poslanci, ki so glasovali, da je del poslancev javno glasoval proti mandatarju na način, da sploh ni dvignil glasovnic. Ker to je bil edini način, da si dokazal, da nisi del te trgovske procedure, v kateri se je govoril. Meni se zdi to neverjetno ob vseh zgodbah, ki jih imamo v Sloveniji, o korupciji na različnih področjih, o zavedanju, da je korupcija problem, da se v tej fazi tako lahkotno govori o trgovanju in o prestopanju iz enega političnega bloka v drugi politični blok v zameno za neke ugodnosti in se to zdi pravzaprav javnosti ali pa delo medijev sprejemljivo. Ampak zdaj druga stran govori, da je nekdo podkupil glasove na tej strani, na Jankovičevi strani, da je druga stran, ki je pripravljala, da so kupili dva glasova na tej strani. Ne, bistvo, ne, jaz. Če bo vsak kupil dva glasova, pa bodo spet na istem, ne, zato ima smisla. Očitno se. Naredil bo. Se ne bojim za vprašanje pravzaprav finančnega stanja ali pa države. Pa recimo, to se pravi, bo tekla trgovina. Očitno je dost tega. Pa gledajte še enkrat, popolnoma se strinjamo. Ne. Ni problem 4, 5, 6 glasov in zdaj te, da tako rečem, aritmetike. Problem je način, kako naj bi ti glasovi seveda tako ali drugače prišli. In pristop, ki je bil do sedaj, ne, da smo se razumeli, ne, glavna teza o podkupovanju je običajno prihajala z desnice, način, kako si je pa levica zamisla ne, priti do procedure ne, za rekel, zmago v tem prvem krogu, je pa tudi povsem nemogoče. Se pravi, zdaj se mi zdi, da je zgodba apsolutno zaprta. Se pravi, danes ni mogoče dobiti najbrž v normalnih pogojih prestopnikov, ki bi zaradi lahko
povsem legitimnih političnih stališč želeli zamenjati, kajti preprosto pritiski, ki bi bili deležni te vrste ene ali druge strani, so tako veliki, da je popolnoma logično, da nihče tega ne bo tvegal. Zakaj pa? To bi bil osebni, da tako rečem, samomor, ne, če tako gledamo. Ne. Politično v smislu pravzaprav, da bi najbolj v danem trenutku zgubil vsaki minus. Poglejte, puckizem še danes velja, ne, kot po vseh teh letih, pravzaprav kot politična sintagma, pa je bila takrat, ne, v povsem drugačnih okoliščinah in za sedanje razmere narejena pravzaprav naravnost bleščeče transparentno, da tako rečem. Ne. Ampak kakšen je politik? Pomeni, da zdaj v tem hipu jaz ne vidim nikakršnih možnosti, ne, da bi se okopi, ne, teh takvanih strankarskih disciplin, ki so lahko v nasprotju za tako ali drugačno interpretacijo tudi ustavnosti in tako naprej, ampak takšno je dejansko politično stanje. Ta notranja disciplina, se pravi, mi se danes selimo v blokih in če nekdo ne zna sestaviti blokovskih figur in seveda celote skupaj za to, da dobimo s to aritmetiko dejansko, že vemo, znamo vse računati, ne, kje je, dokam moramo priti 50, 52, 54 in tako dalje, jaz mislim, da znotri tega 46, 47, 48, preprosto ni mogoče. Ampak tu imate, se strinjam, ne, ampak tu imate dve stranke očitno velike probleme. Ne. Zdaj, Levica pravi, Desos je naša stranka, ne. Desos ne more podpreti vlade na drugi strani. Ja, gledajte, ampak še vseeno, še enkrat pravim, gledajte, celo če bi prišlo do teh razkolov v eni ali drugi stranki. Zdaj, mi tukaj sedimo, in ne govorimo o tem, kaj bi pravzaprav, mi imamo tukaj precej načelno razpravo. Ne? Jaz trdim, da to v nobenem primeru, ne, popotnica za katerokoli vlado, desno ali levo, ki začenja z razbitjem pravzaprav teh strank, ki začenja pravzaprav z popolno, da tako rečem, političnim kaosom, kljub temu, da uspe dobiti 46, 47, 48 glas, to ni preprosto normalno stanje in to ni niti slučajno dobra zadeva. Ampak, za... Znakon, ne? Ja. Mislim, da treba biti vsem malo mojko previdni glede tega Desosa, ne? Pa kakšno stanje v tem Desosu. No, jaz sam, zdaj, sem malo res skeptičen, no, do teh medijskih napovedi, vse nekje, zdaj, gospod Lahovnik že rekel. Ne? Namreč treba vedeti, recimo, 14 dni po volitvah, pa 3 tedne po volitvah je večina teh medijev kar naprej pisala, da Slovenska ljudska stranka je skoraj zanesljivo v koaliciji, ne? Dokler ni Radovan žejal enkrat skozi Jankovičevi koaliciji, ne? Dokler ni enkrat žejal skozi samomor nadil tam na Pogledi Slovenije, pa bi rekel, 126 krat sem že povedal, da mi ne gremo v koalicijo, ne? In isto, ne, zdaj, potem se je pozornost prispela na Viranta, ne? Jaz, ko sem poslušal med vrsticami izjave, recimo, zlasti Šuštešiča, ne? O tem, ali bodo šli, ali ne bodo šli v koalicijo, potem, ko je bilo že po njegovih izjavah sodeč, ne, res se da sklepači, da ne bodo šli v koalicijo, so naenkrat pač del medijev Viran tako nadamo razglasil za izdajalca, ker ni šel v koalicijo. Ja, pa ima vso legitimno pravico, da se s komor koli pogaja in gre, kamor gre, kamor ne gre. In isto se zdaj dogaja z Desosom. Zadnja dva dni samo berem neke, bom rekel, je izjave določenih ljudi v Desosu, ki pravijo, da je Desos lev, ne. Ne? Ampak se to ni nujno, da je res. Ne? Ja. Poglejte, kaj pa je rekel Žnidaršič, ne? Veliki nasprotnik Karla Javca in bivši levi odpadnik iz Desosa. Rekel, da sploh ni temu tako. Da je vprašanje, ali sploh recimo določeni lokalni odboji še lahko kaj naredijo, recimo zopr odločitev Karla Javca. Ne? Ker jaz trdim, da je Karla Javca danes močnejši, kot je bil takrat. On obvladuje poslanske, ne rečem, da obvladuje svet stranke, ampak zanesljivo obvladuje poslansko skupino. In to, da on obvladuje poslansko skupino, je dokazala dva glasova manj za Jankoviča na zadnjih volitvah. In tega ne pocenijo. Ti misliš, da sta ta dva glasova zmanjkala pri Desosu, v bistvu, ne? Mislim, da zanesljivo ni glasoval proti Zoran Jankovića pa Melita Župevc. Ne? Zanesljivo so od nekod glasovi prišli. In gleda to, da so si jih poslanci oziroma poslanke socialnih demokratov med seboj kazali, ne? So prišli tam, kjer je pač... Se jih vsi kazali. Ne. Kako? Ja, ne, ne, dve teoriji sta, mene je bilo rečeno... Tako, naj bi pokazal svoj... Mene je bilo rečeno, da so se zamenili,
da, bodo, da bo vsak pokazal dve glasove, potem je na koncu spadlo, da je to sam Pahor kazal, sem da so se pa vsi kazali, ne, ampak dobro, ne vem, ne, ampak res pa je, da si pa naslednji vajto naju kazal, ne, dovoljno, po teh kritikah, ki je Pahor doželo, jaz si ne še enkrat kazal. Mislim, razlika od prejšnjega mandata, če gledamo, desa se je, da je zdaj Karl Erjavec poslanc in če si ti poslanci, ti znotraj poslanske skupine, lažje vplivaš tudi ali pa se pogovarjaš dnevno s svojimi poslanci in jaz sem prepričan, da obvladuje situacijo. V prejšnjem sklicu parlamenta seveda tega ni, ker tudi ni bil znotraj njih, ni bil z njimi vsak dan, zdaj je. In jaz mislim, da Karla Erjavca tukaj zelo podcenjujejo mnogi tisti, ki ga rušijo, ki namesto njega ga potiskajo v eno ali drugo koalicijo. On je že večkrat dokazal, da je v teh no, sej, igra včasih bolj spreten kot ni ga za podcenjevati, no, to želim reči. Mislim, vprašanje pa, ali si Janša želi vlado za Karlom Erjavcem ja, samo? Sej, tukaj je odgovor jasen, z Desusom je zelo težko, brez Desusa pa ne mogoče. To ne mogoče, ja. Karl Erjavce žele, ja ne za Janša, drugače ja. Ne gre. Ja. Kako? kako bi... Karl Erjavce žele, ja ne za Janša, ne? Brez njega ne more, z njo pa težko. To se pravi, v bistvu, če bo Desus se odločil, da gre v bistvu v to zgodbo, bo zgodba zapakirana oziroma končana. Ja, to je... V četrtek, mislim zdaj, ko pač naj bi... Oziroma, tu... zdaj v četrtek izvršilni odbor oziroma naslednji teden svet stran. Ja, razen če ne bo ta pritisk tako močnejši, da bi se doklonil, ampak jaz bi dal največ možnosti še vedno, če bi že šel v Janševi koaliciji, ne? Ker... Zdi se mi na nek način povsem, kar se je danes zgodil, da gre za nov blef strani, že prvi bil blef, ne, pri Jankoviču, že nov blef z pritiskom strani tudi predsednika republike zdaj. Ta hazard je res neverjeten pravzaprav. Na nek način tvega celo, lahko tvega celo kakšne minuse na predsedniških volitvah, ne, s tem. Z tega zornega kota je celo čudno, mogoče nenavadno, ni pa presenetljivo. To pa vemo vsi, da ni presenetljivo, ker je ljubezen med predsednikom republike Danilom Tirkom in Janezom Janšo verjetno hladnejša kot ljubezen med Jankovićem in Janšo. Tako da iz tega zornega kota personalnih odnosov, tudi medsebojnih obtoževanj, vemo, da je tudi strani SDS-a ni bilo vse korektno, ne, pri obtoževanji, to ni presenetljivo. Ne. Zdaj, mislim, če se, gospod Kovač, če se še pri Virantu malo ustavimo sam, zdaj nekateri pa pravijo, ne, v bistvu ravno to, da Virant, da je bil nekako predestiniran za to koalicijo, da je bil, da so to levi ali pa levo-sredinski glasovi in da je tu Virant izdal pravzaprav volivce, ker ni šel v koalicijo z Jankovićem, ne. Zdaj, vi ste rekli, da je programsko bilo logično, da ni mogel iti v to koalicijo, mislim, če se spomnim na začetku. Ne? Mislim, da programsko ta stranka po svojih ekonomskih načeljih oziroma tisti, ki no, zagovarja... No, zdaj gledajte, vedno je nek problem pri strankokracijah, da je eno pravzaprav prepričanje nekega vodstva stranke, nekaj lahko potem tudi širše politično zaledje, nekaj je recimo so sami volivci in tako dalje. Ne? Dejstvo je, ko sem sam videl, kaj se je na samem začetku zbralo pravzaprav v ožjem Virantovem krogu, da so bili to ljudje, ki pravzaprav so veliko srcem veliko lažje stopili na drugo stran, kot pa torej k desni poziciji, kot pa k levi. In se zdi, da je ta manever strankarskih usklejevanj potem na eni in na drugi strani skozi te proceduralne zgodbe bil bolj manever, kako pravzaprav iz točke A priti v željeno točko B. Glede tega mislim, da ni nekih velikih dilem. Zdaj je popolnoma jasno, da je najbrž Virant v marsičem, pa kar zadeva volivnega telesa spode, ne, to zdaj kaže recimo, ne, neko ta upad, plus še seveda ja, mislim, najbrž kot zrada, da se je tisti del seveda začel razočarano. Mi katero je del volivnega telesa zagotovo dobil za tako nane levo sredinske zgodbe. Vse konec koncev se je tako tudi v predvolivnem soočanju in v boju pravzaprav za svoj prostor in svojo stranko tako ker tudi pozicioniral. Zdaj se je seveda zdaj šlo pa za to, kako pravzaprav legitimizirati nekaj, kar je bolj v smislu ožje ekipe nekako bolj sodilo na to stran kot na drugo. In mislim, da je tudi ta ekipa
to relativno vešče izpeljala. Zdaj, v okviru teh takvanih programskih usmeritev in parafiran na eni in na drugi strani. Zdaj, če bi bil tretji mandatar, bi spet rekli, da morajo iti v nova koalicijska pogajanja, zato da bojo spet in bojo šli v nove parafe in tako naprej. Ne. Mislim, zabavna reč, ampak... Jaz mi, vse stvari so predvsej predvidljive in skladne s tistim, kar so govorili pred volitvami. Vedelo se je, da bo Ljudmila Novak šla samo v koalicijo z Janšo. Borut Pahor je povedal, da bo v levi vladi, a ne? Radovan Žerjav je bil dosleden tudi pri tem svojim nekih programskih izhodiščih. Virant in Erjavc sta pa najbolj nekako puščala odprta vrata, a ne? Za pogovore z obema stranema. In jaz sem bil presenečen prav nad tem pogromom nad Virantom, ko je rekel, da programsko pač ni usklajen z eno opcijo, v tem primeru za to Jankovičevo koalicijo. Ne? To je neka legitimna odločitev. Mi lahko razpravljamo o tem, je dobra ali je slaba. Zdi se mi pa narobe to, kar nekateri mediji zdaj poudarjajo, recimo to je levo-sredinsko volilno telo ga je volilo. Odkot pa to vemo? Ne? Voli so ga pač različni ljudje, bila je neka nova ponudba v prostoru in to je to. Mislim, neke levo predeljenje so ga vredno zdaj, ja, neki niso niti tako, ekstremno levo, ampak, niti ekstremno desno. To je ravno tisto, kar je Brej Bojan rekel, ne? Da se pri desu so poskušali ustvariti, to je pa zdaj leva stranka in mora iti levo koalicijo. Virant ta levo-sredinsko mora šiti v levo koalicijo. Mislim, Te stranke imajo svoje organe, imajo svoje vodstva, imajo svoje volivce, ki so različni. Jaz celo dvomim, da se opredeljujejo izrazito levo, desno. Tudi pri desu so, mislim, da imajo pokojen desu stranka zelo jasno bazo, ne, ki jih zanima pač neke eksistenčne vprašanja upokojencev in ne toki ideološke vprašanja, tako da tukaj se po moje včasih posamezni analitiki pretiravajo v želji, da se porine ene ali druge v posamezen blok. Bojan, ti si nekaj... Ne, hotel sem samo reči, da pač po teh anketah javnega mnenja, ki so se pojavile, vse so v principu dosti logični. Ne? Virant je mezočani približno nekaj čez 30% voljivcev, ne? In to so vedno tile levi voljivci. Ne? Ampak to je čisto razumljivo za sredinsko stranko. Ne? In isto je recimo Janković izgubil zaupanje tam nekih 3, 4 ali 5%, to so vedno tisti, ki so pač razočarani na njegovo neučinkovitost. Ne? Vse te postavke so bile približno čisto točne. Ne? Ampak, ja, sem, ene stranke so bile pod pragom po teh najnovejših mirjenja, mislim, te mejne stranke. Če, ja, ampak, mislim, desus je bil pod pragom, ja. Recimo. Ne? Ampak, če se šteješ, ne? Ampak, mislim, jaz zanimam, mislim, zdi se mi po svoje fascinantno ta navdušenost zdaj nekaterih nad novimi predčasnimi volitvami. Ne? Ne? Kaj bi se spremenili? Recimo, ko sem seštel glasove, ne, dva teh anket, ste ponedeljkove ankete v delu, ne, ko sešteješ glasove pozitivne Slovenije in odstotke pozitivne Slovenije in socialnih demokratov, ja. Dobiš 32%, ko sešteješ te štiri desne stranke, dobiš 34%, desus pa ne pride nota. Ne. Skratka, podobno razmerje bi se postavilo kot se zdaj. Ne. Zdaj je problem, po mojem, politične levice je v tem, ker v parlamentu nima dovolj glasov za koalicijo. Ne? In enostavno pač so mediji ali pa del teh mnenjskih voditeljev enostavno je razglasil Viranta, ne se ne desil se, ampak Viranta za levo stranko in zdaj je potem nastopil ta politični šok, ne? Ker pač se on ni opredelil za levo stran. In Janković bi morda spet zmagal, pa verjetno bi zmagal, ne vem, bil bi spet relativno zmagovalec, ampak situacija je bila podobna, spet ne bi mogel sestaviti vlade. Ne? Izvoli. Mogoče celo nek čist tretji element bo vplival pri Virantovi stranki, da se odloča tako, kot se je. Ne? Strinjam se, da je treba podariti, da je popolnoma legitimno, kar je Virantova stranka počela. Ko imaš tako pozicijo v parlamentu, se pač pogajaš, lahko se pogajaš tudi z obema stranima in konec. Ne? Ampak mogoče bila komunikacija malo slaba navzven, ker takrat so parafirali konec tedna koalicijsko z Jankovičem in potem čez vikend še z Janšo parafirali, niso pa tega povedali. Šele kasneje prišlo ven, da je paraf. In seveda je leva stran izkoristila to za napad, ki pa spodbuda tako percepcijo. Pa na koncu imamo občutek, da je čisto nekaj tretjega vplivalo na odločitev. Tisti konec tedna se je zdelo, da so dovolj blizu, da je Janković precej popustil. Potem so prišli z argumentom, čez da ne verjamejo temu, da ne verjamejo, da je to popustil, v bistvu, da je tako hitro popustil. Ne, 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 ja, to, ampak ne, 3 dni pred svetom, na petek, je zgledal, saj po njihovih informacijah, blizu smo, verjetno gremo, če bi rangiral Jankovičeva, Janševa vlada in potem še nekaj tretjega. Ne? Je zgledal v tem konceptu, čez vikend se je nekaj spremenilo. Zdaj, res, da so parafiralo mesto Janševo, ne, koalicijsko pogodbo. Ampak verjetno je, po mojem mnenju, čist osebni razlog bil. Dejstvo je, da imata oba prva moža, Gregor Virant in Janez Šuštaršič, Virantove liste, po njunem mnenju dokaj
veliko nezaupanje oziroma slabe izkušnje po njunem mnenju z Zoranom Jankovićem. In to je čisto osebne, ne, na sorodstvenih ravneh. Neke zadeve iz preteklosti so ostale in pogosto se ampak je tudi, to pojavilo. Mislim, sodeč po teh volitvah imate pa še, glede na to, da je Virant sploh še stranko delati, ima pa še neke podobne izkušnje oziroma podobne tako. Občutke tudi verjetno tud, z druge strani, tud druge ker strani, več stranka ne bi delala. Se obamate zadržke. Brejče intervju, tako, obamate zadržke. Ampak z tega zornega kota, ne, ko so, kaj je v zadnju te izjave, ne, najprej nič ni dal Janković, potem je pa vse nam dal, ne, ali pa ni imel nič, ne. Kaže tudi na to, da ima v glavi bilo v malih možganjih, tako rečem, kaj se je pa dogajalo mogoče z njune perspektive v preteklosti pri nekih drugih zadevah. Ne? Dobro, osebi. Ampak zdaj, ker smo že proti koncu, gospod Kovač, o kom bomo pravzaprav po vašem glasovali 28. Mislim, da to je naslednjo, mislim, da naslednjo soboto ali še 14 dni. Jaz mislim, da bomo najbolj glasovali kar o tej takvani desni vladi in najboljšom mandatarju, ki bo prihajal od tam. Ker mislim, da je največja možnost, da se zgodba odvije po teh najbolj ustaljenem scenariju, še danes vedno daleč, daleč največje. Tudi, če bo to predlog poslanca oziroma se bo glasovalo z navadno večino? Glejte, se ta navadna večina ob neki silni prisotnosti, ne, se pravim, ni neka velika zgodba, ki bi sama po sebi garantirala, ne, da bi postopek glasovanja bil kaj bistveno drugačen. Dobro, gospod Lahovnik, kaj pa vi pravite, o kom bomo pravzaprav glasovali? Mislim, da takrat 28. Ko naj bi v soboto pred tistim evropskim vrhom glasovali o mandatarju, ali se bo, ali o gospodu Voljču, ali se bo še pojavo bistvo kateri od teh kandidatov, ki smo jih prej omenjali, ali o gospodu Janši ali gospodu Jankoviću? Jaz mislim, da bo v naslednjih dneh gospod Voljč samo maknil kandidaturo potem, oziroma neko soglasje, saj načelno, potem, kar je tudi sledilo na odziv njegove, kar se tiče političnih strank in mislim, da je najrealnejše to, jaz se s tem strinjam, da bo verjetno ta koalicija desno-sredinska ponudila izbiro. To se mi zdi najbolj realna opcija, drugega v tem trenutku jaz ne vidim. Dvomim, da bi Janković v tem drugem krogu se še enkrat poskušal skuriti, potem, ko je jasno, da nima večine. Drugo je pa tretji krok, a ne? Izključujete možnost, da bojo res poslanci nekateri prestopili oziroma, da bo Desos, recimo, jaz mislim, svet Desosa sklenil, da pač ne gre z Janšo koalicijo? Se lahko to sklene, vendar to z vidika možnosti za izvolitev Jankovića ne pomeni nič drugega, ker Janković še vedno nima dovolj glasov. To bi pomenilo, da pač recimo poskušajo onemogočiti Janša, ampak Jankovića še vedno ne vzpostavijo, ker Virant dvomim, da si bo zdaj premislil, pa rekel, grem nazaj k Jankoviću. Mislim pa, da bi z nekimi prestopi poslancev v tem trenutku mislim, da niso realni, ker prvič bi bilo to izjemno nelegitimno, da bi nastala takšna vlada na takšen način. V zraku bi visel od vsega začetka vsaj očitek politične korupcije in takšna vlada ne bi imela nobene legitimnosti izpeljati kakršenkoli resen ukrep. Tako da jaz upam, da se tudi bodoči, kdorkoli bo dobil ta mandat, ne bo pogajal posamezno s poslanci, da bi mogoče na tajnem glasovanju glasovali drugače kot nejavno. Meni se zdi sploh izjemno problematično, skaj ni javno. Jaz javno povedal, poslanc, ki nima kaj skrivati, javno pove, kako ravna. Ne? Tajno glasovanje je na nek način samo odpira vrata politični korupcije. Ne? In to Bora, še tvoje predvidevanje, mislim, da... No, jaz mislim, da imam občutek, potem, kaj je bilo danes, imam občutek, da se predsednik republike odločil, da Janeza Janšo ne bo predlagal za mandatarja. Kaj v principu pomeni, glede na to, kar se dogaja v Desusu, ne, da se bo še, recimo še konc prihodnega tedna moral Janša soočiti z vprašanjem, ne, ali ne gre, ne, v kandidaturo, v glasovanje na mandatarstvo, tudi ja. Za tem, da nima absolutne podpore stranke Desus. Ne. Kaj pomeni, recimo, da gre tja z 44 glasovi, ne, ob nekem... Kaj pa je rekel, da ne bo šel? Kaj je za enkrat rekel, da ne bo šel, ne? Kar je neka, zopet neka nova zgodba, ker pač tega mandata ne bo hotel vzeti, ali kaj, mislim, ali bo... Ne, on lahko... Tista zgodba, kot je se prej govoril, ne, da zdaj recimo vendarle z nekim politično-pozicijsko igro, ne, Janšo postavite, ne, pravzaprav v položaj, ko... Vrne mandat oziroma on pravzaprav problem. Ne? In noče vzeti mandata, v bistvu. In noče vzeti on mandata oziroma
potem je stvar odločitve SDS-a, ne, kaj pravzaprav storiti. Ne. In takrat se bo še le prave... In takrat se bo tudi seveda zdaj znotraj SDS-a najbrž začela odvijati pravzaprav zgodba o recimo morda politični odgovornosti Janše recimo za rezultat, ki ga je SDS seveda dobil in tako dalje in tako dalje. Kar bi lahko bila povsem rekel, zanimiva razprava. Dobro, jaz bi na tej točki se vam seveda zahvalil za zelo zanimivo razpravo, ne, obetajo se nam pravzaprav zanimivi tedni, ne, vsaj do konca januarja. Ne. Vam, spoštovane gledalke in spoštovane gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.